Tocó. Desarte sobre el día. Sobre el EI y la Pinchaz. Y la tía Frank. Kaže da je sanirala poškodba. Na prvom mjestu Črn Trn, Lija Cebra, Željko 30. Na drugom mjestu Cap Tim, Štulka 6. I na tretjem mjestu Štulko 5, Cebra i Nej, Kako Črn Trn. I na četvrtom mjestu Tija Frank, Štulka 4, BSX Racing Team Maribor. Dajmo publika za najmlađe. Na prvom mjestu Šliško Max, Pavel Zabaj. Na drugom mjestu Hute, Hute, Štulka 520, Kako Črn Trn. I na tretjem mjestu, koliko vidim, bo to mora biti Stupan Val, Štulka 20, tako je. Prvo mjesto, Max, Šliško BSX Racing Team Maribor. Drugo mjesto, Kako Črn Trn, Hute, Hute. I na tretjem mjestu, spet BSX Racing Team Maribor, Val Stupan. Dajmo! In so startali. Kolikor vidim, na prvom mestu Dožak Tine, Kako Črn Trn, in na drugom mestu Lenard Sever, prav tako Kako Črn Trn. Na tretjem mestu pa Taj Strmčnik, Šilko 99 iz BSX Racing Team Maribor. Na četvrtem mestu pa iz Kako Črn Trn, Ožbej Golja. Dajmo publiko spodbujati najmlajše. Dajmo, dajmo, bravo! Borba do konca! Vsi iz BSX Racing Team Maribor. Peter se je izstrelil, Šulka 6 v vodstvu. Na drugem mestu Kocmot Patrik, Šulka 25. In na tretjem mestu prav gotovo iz BSX Racing Team Maribora. Šulka 13, Ivančič Gal. In na četvrtem mestu Ilijevec Oskar, Štulka 93. Potem Ilijevec Jakob in Škorjanc Max. Štulka 7, Petar Brandačič iz Kogarajt. Štulka 75, Gregor Palčnik in Štulka 11. Kristjan Kocvet. In v vodstvu, koliko vidim, Gregor Jernej, Štulko 6, na drugom mestu Gregor Palčnik, Štulko 75. In na tretjem mestu Štulko 11, Kristjan Kocvet. Na četvrtem pa Petar Balandačić iz Kodarajt. Your shoulders are frozen. Oh, but you're an explosion.
Sparta Ilme, tako je prevzel vodstvo, Rok Regent. Še vedno vodstvo, kakšna borba za prvo mesto, Rok še vedno vodstvo. Zelo dobro zapira so tekmovalce, noben mu ne mora blizu, še vedno vodstvo, Rok Regent, pa to je neverjetna tekma. Neverjetna dirka Roka Regenta, še vedno pušča vse za sabo, zdaj so že za dve dolžini kolesa, vsi za njim. Dajmo Rok, tako, kako dobro jih zapira. Sploh mu ne morejo slediti, bravo Rok. Zdaj pa v ciljni ravnini, kakor se reče v obemih žargonov, vtrgaj ketno. Ali bomo uspeli zadržati vodstvo? Ja, kaže da ja, bravo Rok, do konca zadržal. Od začetka do konca vodstvo, bravo Rok. Tako, kaže, da so tehnične težave rešene, da so pati štartali. Na prvem mestu Lozar Jošt, številko 123. Na drugem mestu, kolikor vidim, Žan Kogler in na tretjem mestu Supičaka, številko 5. Drugo in tretje mesto bo Six Racing Team Maribor, na prvem mestu pa Lozar Jošt iz kolesarskega društva Rajt. Velika prednost za Jošta, bravo Jošt. In kaže, da se v zadnji tudi revolucija spremenila. Dajmo aplauz za vse fante. Vrto Mik Prečnika, 93, daj pa je vodstvo prevzel Čeh Miha, številko 46. Na drugem mestu Mik Prek, številka 93 in če se namoti na tretjem mestu Supičnika, številko 10. In Luki sledi Mak, Vrednik Pak, številko 8. Še vedno vodstvo Miha Čeh, na drugem mestu Mik Prek, Koko Črn Trn. Na tretje mesto Supičnika, številka 10, 2, 6, 30, pa Maribor in četvrto mesto Mak Vrednik Pak, številka 8. Kolikor vidim Tim Rautar, KK Črn Trn in na drugem mestu Mik Golob, številko 8 iz TVP Lenart in na tretjem mestu domačin Gaj Palčnik, BSX Racing Team Maribor, dajmo publika spodbujati vse tekmovalce, predvsem pa domačine. In do konca je ostala razvrstitev med prvimi tremi enaka. Bratuša, tim brez težav vnovič prevzema vodstvo, številko 5, na drugem mestu Kevin Klančič, številko 58 in na tretjem mestu Heric Nejc, Kada Rajt, številka 156. Dajmo publika malo spodbude. Maga za Tima Bratuša. Iz Right Hand Sports, na drugem mestu Kevin Klančič, Koko Črn Trn in na tretjem mestu Heric Nejc iz Federajca. Lukic Staš, BSX Racing Team Maribor, Daj Gorza, TVP Lenart, Tio Ošlak, BSX Racing Team Maribor, Jarc Viktor, Žiga Merzu in Danej Dobrošek,
CBSX Racing Team Maribor. Dajmo publika za Mariborčane in Lenarčana. Najboljše štarte v Viktor Jarc, prevzel vodstvo, na drugem mestu Pula Ošlak, na tretjem mestu pa borba za tretje mesto v tem trenutku. Zdaj pa je na tretjem mestu Staš Lukić, prvo mesto Viktor Jarc, drugo mesto Pula Ošlak, tretje mesto Staš Lukić, vsi trije BSX Racing Team Maribor. Dajmo, fantje! Zdaj pa res, zares, to je najmočnejša skupina, edini, ki vozijo pro linijo, se pravi, skočijo prav vse grbine, preskočijo vse grbine in zdaj tišina za koncentracijo pred štartom najmočnejša skupina. In štartali so. Dve vodstvo, številko 4, Tilen Frank za BSX Racing Team Maribor. Sledi mu Žan Godina za Koko Črn, prvi številko 25. In na tretjem mestu, dveta placa, Valta Cajda, Anfels Igles, Tilen Šeljno vodstvo, na drugem mestu Žan Godina, dveta placa, Valta Cajda, zdaj se je pa spremenilo. Na tretjem mestu, kolikor sem videl za Ride Fun Sports, so Gorše Jure, državni prvak v najmočnejši skupini, Tilen Frank, Tilen Frank številko 4, drugo mesto Žan Godina za KK Črn Trn številka 25 in na tretjem mestu Ride Fun Sports Jure Gorše. Dajmo še enkrat aplauz.